Vredo. Bi imel kakšen komentar glede njegovega treniranja? Ja, da, veliko smatra, pa drugače pa vredo. Ali bi v prihodnosti mogoče rad kaj dosegel v košarki? Ja. Kako dolgo je pa misliš še trenirati? Ne vem, letos. Kdaj pa si jo začel? Letos, začetku šole. Katera je pa tvoja najljubša košarkarska ekipa? Olimpija. Zaradi vašega prejšnjega trenerja ali zaradi tega, ker je edini klub slovenski v Euroligi? Ja,